Najlepša hvala. Seveda to ni moja tematska študija, ampak delo večjih raziskovalcev na ekonomski fakulteti. Delali smo na dveh študijah in rad bi vam predstavil, kaj smo ugotovili, ko smo delali z mednarodnimi podatki in kje vidimo, da se ta stvar lahko potem razvija naprej, ko bomo imeli dostop še do slovenskih podatkov, česar se vsi zelo veselimo. Verjetno poznate tiste znano slovensko, koliko znaš, toliko, ne, ustvariš tudi. Tudi tega se moramo zavedati, da toliko znaš, da toliko potem tudi lahko ustvariš. In človeški kapital je ena tistih temeljev ustvarjanja ekonomske vrednosti na vseh nivojih. Tako ko gledamo na nivoju posameznika, tudi potem na nivoju organizacij in pa držav. In tisto, kar se lahko zavedamo tukaj kot Slovenci, da mi nimamo zelo veliko alternativnih virov. Nam valuta nič ne zaniha, če se cena nafte spremeni. Ravno tako nimamo nobenih težav z kakšnimi diamanti ali pa dragimi kamni. Imamo pa veliko neobrušenih diamantov v Sloveniji, ne? In ljudje so tista stvar, ki jo imamo in verjetno moramo z njo zelo dobro ravnati. Verjetno poznate tudi tisto, ne, da česar ne moreš meriti, tisto je tudi zelo težko uravnavati, ker potem priješ na nivo debate. In v debati zmaga lahko argument moči ali pa moment tega, da si bolj glasen ali kaj podobnega, ne? In v bistvu tukaj, kar lahko dobimo skozi te PIAAC-ove podatke in kar lahko dobijo načrtovalci, poleg pa odločevalci, je veliko boljša informacija o tem, kakšen človeški kapital v Sloveniji je. Do zdaj smo imeli namreč precej omejene informacije v zvezi s tem, seveda smo imeli stopnjo izobrazbe, smo imeli število let šolanja, ampak tukaj pa zdaj imamo možnost, da ta vpogled izostrimo, da vidimo še neko dodatni nivo, dodatno raven, ki ga prej nismo mogli dobro pogledati in to PIAAC res spreminja na bolje. Se pravi, ponuja kvalitetne, reprezentativne in pa mednarodno primerljive podatke o človeškem kapitalu, ki ga bomo lahko uporabili tudi zato, da bomo bolj razumeli, kakšni so razvojni potenciali našega gospodarstva in pa ljudi, ki delajo v njem, za njihove kariere ali pa za uspešnost organizacij. Tisto, kar je še posebej pomembno tukaj, je, da lahko mi vse te mere, ki so izbrane na posamezniku, združujemo po poklicih, po dejavnostih, po tipih organizacij, po regijah, ne? In to je tisto, kar daje veliko vrednost tej raziskavi, da te načini agregacije omogočajo, da bomo tudi lahko potem prinesli zelo dobra priporočila, kaj bi bilo potrebno narediti. Tako da jaz vidim predvsem tukaj nek temelj za boljšo razpravo. V Sloveniji velikokrat pride pri teh razpravah do tem, da malo kažemo s prstom en na drugega, se sklicujemo na kakšne stare vire in podobno. Zdaj bomo imeli res zelo zanesljiv vir informacij, kjer se bomo lahko pogovarjali o tem, kaj se dejansko dogaja na terenu. Seveda ob zavedanju vseh omejitev, ki jih tudi vsaka raziskava ima. In kje so tiste debate, ki jih lahko nekako podkrepimo z argumenti iz tega podatkovja? Ena takšnih debat je debata o neujemanju kompetenc. Če ste prej pozorno poslušali izvajanje gospoda Šlajkerja, ste tukaj lahko dobili kar nekaj pomembnih informacij o tem, kaj se dogaja na tem področju. Recimo običajno razumevanje tega neujemanja, da se dogaja samo med tistimi, ki so nezaposleni, da pač ne morejo na trgu dela dobiti zaposlitve. Tisto, kar ste lahko videli v izvajanju, je, da je zelo pomembno tudi v neujemanju znotraj organizacij. Da je veliko ljudje, ki svojo kvalificiranostjo, pa potem tudi s svojimi kompetencami niso v skladu s tistem, kar se na njihovem delovnem mestu zahteva. Druga stvar je, kam praktično usmeriti naša vlaganja, če hočemo pospešiti gospodarsko rast v različnih regijah. In tudi to je vprašanje, ki smo ga poskušali zmodelirati na mednarodnih podatkih, da bi potem lahko podali neka priporočila. Problem neujemanja je največjih problemov, s katerimi se bomo soočali v prihodnosti. Ne samo mi, Zahodna Evropa, ampak tudi vzhodni del sveta. Nekako ta problematika neujemanja se v prvi fazi nanaša na razviti zahodni svet, potem pa se bo prenašala tudi na, recimo temu, če dalje bolj pomembne vzhodne igralce. In tega problema, kot ste lahko tudi razbrali iz strani naših gostov, se zavedajo in ga poskušajo tudi s pomočjo teh raziskav čim bolj pokriti. Tole je en tak zelo enostaven pregled, srednji delček, vidite ujemanje ljudi v njihovi stopni izobrazbe s tisto, ki jo zahteva delovno mesto. Zgoraj imate tiste, ki so preizobraženi in spodaj tiste, ki so podizobraženi. Se pravi, če pogledamo stanje v teh različnih državah, ki so sodelovali, vidimo, da ujemanja
je predvsem manj, ko bi si človek mislil. Ne? Oziroma obratno, neujemanja pri tistih, ki so zaposleni in so na delovnih mestih, dejansko je tudi zelo veliko. In mi smo se lotili tega, da nas je zanimajo, kakšne ima to učinke na ljudi, na njihove ekonomske rezultate in pa seveda tudi na njihove psihološke rezultate. Zamislili smo se start tako, da smo pogledali neujemanje izobrazbe pa in zahtev delovnega mesta za njihovimi zaznanjim potrebami po dodatnem usposabljanju in pogledali, kakšen vpliv ima to na zadovoljstvo pri delu, prejemke iz delovnega razmerja pa subjektivno oceno zdravja. Pri tem smo pa kontrolirali za cel kup različnih organizacijskih dejavnikov, dejavnikov delovnega mesta pa demografskih dejavnikov. In tole so rezultati. Sprva eno razmišljanje, če ste pozorno poslušali gospoda Šlajkerja, ste tudi to lahko opazili, kaj je večje zlo, podizobraženost, preizobraženost. Se pravi, večje zlo, da nekdo, ki ima višjo stopnjo izobrazbe, dela na delovnem mestu z nižjo zahtevano stopnjo izobrazbo ali obratno. Ne? In kot lahko vidite, je tukaj večji problem preizobraženost. Se pravi, tisti ljudje, ki dejansko ali so prisiljeni ali pa niso prisiljeni za to, da delajo na delovnem mestu, ki dejansko zahteva nižjo stopnjo izobrazbe, imajo ponavadi več negativnih učinkov. Ne? Recimo, če pogledate zadovoljstvo z delom, če pogledamo po vrsti, kateri so tisti elementi znotraj PIAK-a, ki najbolj vplivajo na to, recimo najbolj pozitivno vpliva na zadovoljstvo z delovno avtonomijo pri delu. To, da imate možnost, saj na takšen način, kot si želite narediti stvari, ne? Če ne tudi kaj več. Potem je pa že negativni učinek preizobraženosti. Se pravi, ljudje, ki so preveč izobraženi na svojem delovnem mestu, ne, in se ne ujemajo, imajo tukaj kar precejšnje težave. Vrsta zaposlitve v javnem sektorju je še vedno zadovoljstvo z delom v celotni OECD-ju više, kot je v drugih sektorjih. In pa variabilni del plače tudi tisti, ki vpliva na zadovoljstvo, ko gledate robustne rezultate preko vseh držav, ki so sodelovali v prvem krogu. Tudi na ekonomsko, na ekonomski vidik ima to učinke. In se, če pogledamo, kaj vpliva na prejemke iz delovnega razmerja, gre nekak stvar v tem vrstnem redu, kot je tukaj navedeno. Se pravi, najprej dosežena stopnja izobrazbe, potem obseg dela v urah, vloga vodje, se pravi, če si v vlogi vodje, velikost organizacije, večji prejemki, kontrolirano za vse ostalo, obstoj variabilnega dela plače, delovna doba, spol moški in pa zopet negativni učinek preizobraženosti. Tisto, kar je zanimivo tukaj, je, da ne delamo prehitih zaključkov. Ne? Zakaj? Ker če pogledate, tukaj imate doseženo stopnjo izobrazbe, ki je močno pozitivno vpliva na vaše prejemke. Na drugi strani imate pa preizobraženost. Ne? Nekdo bi zelo na hitro interpretiral pa bi rekel, ja se zdaj pa ne smemo izobraževati ljudi, ker potem so pa preizobraženi, narobe. Ne? Gre za to, da seveda vam dosežena stopna izobrazba povečuje človeški kapital in lahko potem več ustvarite, ampak ne smete se pa znajti v razmerah preizobraženosti. Druga stvar, ki smo ugotovili, je, da ljudje dejansko neunijemanje zaznavajo v manjši meri, kot pa je, če jih nekako pripravimo do tega, da bolj objektivno poslušajo to poročati. Ne? Se pravi, da s časom nekako zgladijo ta svoj občutek, ali se na delovnem mestu ujemajo, ali pa se ne ujemajo zahtevami. Pogledali smo potem tudi povezavo na spretnosti. Ne? In smo ugotovili, da kaj se dogaja. Dejansko te podizobraženi z nižji stopami izobrazbe imajo običajno višji nivo obeh glavnih spretnosti, sprav in besedilnih in matematičnih. Na drugi strani pa tisti, ki so preizobraženi, ne, kot kaže tudi ta notranji trg v organizacijah, to hitro nekako vrže na dan, imajo pa običajno nižje matematične pa besedilne spretnosti, sploh ko prijemo na delovno mesto za višje stopne izobrazbe. Druga stvar, ki smo jo pogledali, kaj se dogaja z gospodarsko uspešnostjo regij in kaj na to vpliva. Ne. In smo stvar poskušali preveriti na nemških podatkih, zato da smo pogledali, kakšen model bi lahko uporabili. Upoštevali smo produkcijsko funkcijo, tako da smo kontrolirali tudi potem za osnovna sredstva na nivoju regije in pa število zaposlenih in seveda te glavne spretnosti, ki jih spremljamo v PIAK-u. In kaj smo ugotovili? Ne? Čeprav so, moram reči, podatki kar nerobustni in jih bo potreba za Slovenijo še posebej dobro pogledati, smo ugotovili, da je za gospodarsko uspešnost regij predvsem pomemben nivo matematičnih spretnosti. In na drugi strani, da smo ugotovili, da reševanje problemov tehnološko zahtevno okolje pri najslabše usposobljenih tisto, ki tudi vpliva na to, ali je ali regija lahko potem bolj uspešna. Ne? Se pravi, kot kaže, je ta tehnološka, ne, tehnološke spretnosti so neka ročna zavora, ki v bistvu regiji onemogočajo, da bi šla hitreje naprej. Kaj se lahko obetamo od slovenske faze?
Ena stvar, ki jo mogoče ni bila danes omenjena, pa mislim, da je dobro, da jo izpostavimo, je, da slovenska različica podatkovja bo dejansko v primerjavi z državami prvega kroga bolj bogata. V parih vidikih, glede na naše izkušnje z bazo. Prvič bomo imeli dodatne spremljivke za merjenje, recimo neujemanje na horizontalni ravni, česar druge države nimajo. Potem bomo imeli bolj natančne podatke v lokaciji, kjer se je zajemalo podatke, in pa dodatne spremljivke za znanih karjernih izidih, česar tudi v PIAC-ovi bazi ni. Tako da bomo imeli dejansko še nekaj dodatnega vpogleda, ki jo drugi ne bojo imeli. Potem tisto, kar bomo mi imeli, bomo imeli veliko bolj poglobljeno kodiranje dejavnosti pa poklicev, kot je to bilo dejansko v ostalih PIAC-ovi bazi. Kar pomeni, da bomo imeli veliko boljši vpogled, kje se res nahajajo tista neujemanja, dejanska neujemanja med spretnostmi v Sloveniji. In pa seveda tudi imeli bomo večjo dostopnost ostalih podatkov. Ko smo s kolegi delali na tej regijski študiji, smo imeli velike težave, da smo se z Nemci in pa Avstrici uspeli skoordinirati, oziroma ne skoordinirati, da dobimo tudi regijske podatke, da na njih sklepamo. Dobimo res boljše razumevanje potencijala, razvojnega potencijala, kaj smo nekako ugotovili tukaj skozi vso to zgodbo dela na sodelujočih državah v prvi krogu. Prvič, da dosežena višja stopna izobrazbe ima definitivno pozitivne učinke, ne? In ekonomske in psihološke na izide posameznikov. Na drugi strani pa preizobraženost, neujemanje potem tista, ki izmanjšuje. In nivo matematičnih spretnosti predvsem je bil v Nemčiji, za nemške razmere, še enkrat ponarjam, da ne bo kdo to prenesel, da je to v Sloveniji, ne? Ima nekako višji potencial za gospodarsko uspešnost regij, medtem ko na drugi strani te ljudje za najnižjimi ravnmi sposobnosti za reševanje problemov v tehnološko bogatih okoljih so tisti, ki držijo ročno zavoro za to, da bi v bistvu regija lahko še bolj napredovala. Tako da mi se zelo veselimo tudi nadaljnega dela na slovenskih podatkih in mislim, da ob letu osore oziroma še malo kasneje bo lahko diskusija še veliko bolj pestra. Hvala.